ti 4 medvede je pač država pustila v teh razmerah. Da so spraskani, da jim kri teče. Vedno je neka razlog, zakaj nekaj ne speljemo do konca in zakaj stvari ne rešimo do konca. Že 20 let ministrstvo ni izvajalo nadzora. Romunija, Albanija, Bolgarija, Srbija. A je Slovenci res tako trmast, da ne da unga medveda? Tina, ne. Nobeden izmed teh 4 medvedov nima niti osnovnih življenjskih pogojev. Mi pravzaprav s tem otrokom učimo totalnega nespoštovanja do živih bitij. Ampak kako imaš lahko tigra sred horjula? Ne zaveda se, da zadržuje žival v neprimernih razmerah. Ne? Ja. Hkrati pa malo od nje finančne koristi. Turisti pišejo ogorčeno. Turisti pišejo, naredite čisto vse. Turistična organizacija Slovenije je promovirala lepote Slovenije na Nizozemskem za pripravo šap medveda. Sem šokirana. Smo v letu 2024, potihem se kličemo sodobna država. In res, naša podjetja so v samem vrhu glede novih tehnologij. Imamo vrhunske znanstvenike, inovatorje, inženirje. Celo vesolje osvajamo z lastnimi sateliti. Ampak imamo pa tudi gostilne, ki svojim gostom še vedno razkazujejo medvede v kletkah. Ja. Vprašanje, ki se ga moramo zastaviti je, kako je to mogoče? Predvsem pa, zakaj so peticijo za naše medvede sprožili šele ogorčeni tuji turisti? Mimogrede, celo države, ki jih imamo včasih za nazadnjaške, so že počistile s tovrstnimi, kar lepo recimo Bob, barbarskimi praksami. Pri nas pa medvede omenjamo kot našo nacionalno posebnost, kulturno in naravno dediščino. Rjavi medved je tudi ustrezno zaščiten, a kot kaže, za naš tradicionalno elastičen način razlage predpisov to ne zadostuje. Ne, ni še konec. Ob vsem tem je naša država en največjih trgovcev z medvedjim mesom. Ob sebi pozdravljam gospo Nevenko Lukić-Rojšek, svetovno uveljavljeno naravovarstvenico in varuhinjo živali ter edino predstavnico Svetovne organizacije za varstvo narave v Sloveniji. Nevenka, lepo pozdravljena. Pozdravljena, Tina. Draga Nevenka, mi da se že nekaj časa poznava in Res je? sva se odločili, da se bova Tikali, Tako. seveda. Okay. Nevenka, a smo pri nas že tako topeli, tako vajeni takih prizorov, da so morali namesto nas ukrepati tujci? Ne, pravzaprav nismo. Že 10 let posamezniki in društva poskušamo rešiti ta problem, ampak dokler se niso tujci umešali, nismo bili slišani in smo bili ignorirani strani pristojnih organov. Tujci od Avstrijcev, Italijanov, Nemcev, Špancev celo so na Forpos in tudi na naše organizacije, kot je Alpe Adria Green, kot je Društvo za dobrobit živali Anima, kot je Društvo za osvoboditev živali, pošiljali prijave in prošnje, da se ta zadeva reši in da se te medvede odstrani iz kletk. Tako je tudi stekla ta mednarodna peticija, ki jo je sprožila Forpos. Peticija je od slovenskih državljanov, ima več kot 20.000 podpisov, da ne govorimo še seveda od drugih evropskih državljanov. In šele takrat, ko je bila sprožena ta peticija in ko so se umešali tujci, se je pri nas začelo tudi v javnosti govoriti o tej problematiki. Tako da ne, nismo mi tukaj niti tako trmasti, mi delamo na tem že zelo dolgo, ampak kot sem rekla, za strani pristojnih organov smo bili ignorirani ali pa avtoritativno odslovljeni. In recimo, ko ste dobili te maile strani turistov, kaj turist napiše? Jaz lahko zadnji mail, ki je bil od italijanskih turistov, ki redno opazkujejo nanos in jim je groza to, da vidijo medveda kot ogroženo in pač prostoživečo žival v kletki. To je etično za njih in moralno nesprejemljivo in zaradi tega celo grozitev, da nam na takih območjih upade turizem, zaradi pač nesprejemljivosti medvedov v kletki. Turisti pišejo ogorčeno. Turisti pišejo, naredite čisto vse, prosimo vas, da naredite vse, da se ti medvedi rešijo, da ne živijo več v takšnih razmerah. Ja, moram reči, da sem bila tudi sama na nanosu in jaz poznam razmere zelo dobro, že dolgo časa. Moram povedati, da v 10 letih, kar jaz spremljam in kar delam na tem področju, se nič ni spremenilo. Pravzaprav je samo še slabše. Ja, in tista kletka je res sramota za celo državo. V teh kletkah sta bila včasih po 2 medveda, ne? Zdaj je en medved, računamo, da pred 20 leti, naprimer, sta pa v takih kletkah živela po 2 medveda. Katastrofa. Kako so te medvedi sploh pristali v ujetništvu? Jaz trdim,
ker poznam zelo dobro ta način. Včasih, preden se je prepovedalo zadrževanje medvedov v ujetništvu, so te medvede enostavno preprodajali. Ujeli so jih v naravi, ali so jih ukradli z brologolovci, ali pa so, ko so ubili mamo, te medvede potem prodajali gostincem in pa živalskim vrtom. Potem, ko se je ta praksa zadrževanja medvedov v ujetništvu prepovedala, so nekateri medvedi še vedno ostali v ujetništvu. Tako da trdim, da so ti medvedi v resnici bili torej ujeti v naravi, prodani in podarjeni gostincem, zadržani od samega začetka v zelo neprimernih razmerah. Za primer Kočevja pa vemo tudi, da je šlo pa za razmnoževanje medvedov, torej za prodajo medvedov, ki so jih razmnoževali v ujetništvu. In v kakšnem stanju so trenutno? Ti medvedi so trenutno v neprimernem stanju. Ti medvedi imajo premale kletke po sodobnih standardih, ti medvedi nimajo dostopa dovolj do vode, nimajo dovolj velikih bazenov, ti medvedi se ne hranijo pravilno. Če vemo, da živijo ob gostilnah, potem si lahko samo predstavljamo, s čim jih hranijo. In če vemo, da pri nas v Sloveniji ni strokovnjakov, ki bi lahko veterinarsko primerno oskrbeli medvedov, potem lahko tudi vemo, da je veterinarska oskrba neprimerna. Jaz sem si šla pogledati vse 4 lokacije teh medvedov in mislim, da ravno na Nanosu, da sem videla, da jih hranijo s pomijami. Na Nanosu je en tak primer, da je pravzaprav najbolj neprimerna poskrbljenost tega medveda. Tam se turisti največ pritožujejo glede medveda Mitka, ime mu je Mitko. Pojavljala se celo govorice, da je Mitko zamenjan, da je ta medved že drugi medved na tem področju, to trdijo turisti, ki redno hodijo in ki pač poznajo razmere. Ja, mislim, res katastrofalno, poznamo vsi Mitka. Mitko bi moral prvi in čim prej oditi iz teh razmer. Ali zakonodaja to dovoljuje? Zakonodaja tega 2004 ne dovoljuje. Ostale so neke izjeme. Očitno, da je šlo za nek močen interesni vpliv ali pa za finančno korist. Torej 4 izjeme, te 4 medvedi. Bilo je 5 izjem. Eden je v tem času že umrl. Torej, zakonodaja je dovolila te 4 izjeme, zadrževanja v ujetništvu z namenom prikazovanja javnosti. Ti 4 medvede je pač država pustila v teh razmerah zaradi pomanjkanja pač nadzora nad izvrševanjem zakonodaje in pa zaradi očitno nekih pravil, ki so jih spregledali. In glede na to, da ne izpolnjujejo pravila, bi rekla, da gre tu za nek bolj vpliv in za neke finančne koristi lastnikov medvedov. Vemo, da se ti medvedi pač razkazujejo in da se uporabljajo pač za finančno korist lastnikov. Kako je prišlo do tega, da so ostale te izjeme po letu 2004 do prepovedi, je pa treba vprašati pristojne organe. Se pravi, te medvedi so bili tam z namenom prikazovanja? Tako. Te medvede so pustili v kletkah z namenom prikazovanja javnosti, torej z namenom edukacije javnosti. Aha. Tako. Okay. In se pravi, bili so določeni neki pogoji. Kakšni so te pogoji? Bili so določeni zelo minimalni pogoji, torej velikost kletke, velikost bazenčka, dostop nekaj do vode in pa neki minimalni pogoji veterinarske oskrbe in pa minimalni pogoji prehrane. Že prej smo omenili, da videli smo, s čim jih hranijo, lahko tudi sami vidimo. Mislim, že sama kletka, to je, da bi nek želez zbal skupaj pa naredil neko kletko. Bili so določeni takšni minimalni pogoji, ampak pred kratkim smo lahko prebrali v medijih, da je Ministrstvo za naravne vire tem lastnikom prepovedalo prikazovanje medvedom in jim celo izdalo, dokdaj morajo pač popraviti napake in pa pač oskrbeti te medvede tako, kot je treba. Torej govorimo o tem, da že 20 let ministrstvo ni izvajalo nadzora in ni poskrbelo, da se zakonodaja upošteva. Po 20 letih, ko so se pomešali tujci in ko smo naredili veliko kampanjo in speljali to, da bi se medvede odpeljalo v zavetišče, pa je ministrstvo prepovedalo prikazovanje medvedov in določilo, kaj vse morajo zdaj lastniki narediti, da bi lahko ta medved živel v primernih pogojih. Ampak takrat so bili tam dovoljeni z namenom prikazovanja. Zdaj pa ne smejo več prikazovati te medvede. Zdaj pa ne smejo več prikazovati, ampak je vseeno naša zakonodaja tako fleksibilna, tako omogoča fleksibilnost, pa pravila so tako postavljena, da omogočajo, da si jih lahko vsak razlaga po svoje in jih tudi izvršuje. Tako da imajo ti lastniki zdaj pravico pritožbe. Ti lastniki se pritožijo
nad tem, da ne smejo več prikazovati medvedov in to gre spet v dolgotrajni proces. Torej je naša zakonodaja v primeru teh medvedov pravzaprav pisana bolj lastnikom na kožo, kot pa v dobrobit medvedov. Točno to je moje naslednje vprašanje, ker bom napisan, torej zakon je, a se v praksi ne izvaja. Tako. A so zakoni namenoma napisani na način, da se jih ne da izvajati oziroma da se jih da izigravati? Tako. Da, namenoma. Pri tem zakonu lahko prav vidimo, da je napisan na takšen način, da omogoča veliko stopnjo fleksibilnosti, da so pravila postavljena tako minimalno, da jih pač lahko izpolne, če jih lastnik ne izpolne, ga po 20 letih opozorijo, da mora ta pravila izpolniti. Hkrati pa če jih pa ne izpolni, ga pa nobeden za to niti ne sankcionira, nimamo nobenih sankcij v vezi tega in se lahko pravila ne samo, da izigravajo. Naprimer, argument, da ni dovolj kadra, ni argument, če zakon obstaja. A ne? Če zakon obstaja, poskrbimo za to, da bo ta kader, ki bo potem izvrševal stalni nadzor nad stanjem teh medvedov, tega pa ni. Mislim, vse kader je, če gre, ne vem, inšpektor tja, pa reče, v redu je kljukca, se pravi, je kader, ne? Ni opravil svojega dela, a ne? Ja. Ok, ne vem kaj, ampak greva še malo na začetek. Kako se medvedi obnašajo v ujetništvu in kako se obnašajo v naravi? V naravi. No, to bi se navezala na to, da je bilo dovoljeno te izjeme, ki so bile dovoljene po letu 2004, da ostanejo v kletkah, v namene prikazovanja javnosti in edukacije. Mislim, to je tako nesmiselno, da ne more biti bolj. Behavioristi, ki se ukvarjamo z vedenjem živali in ki pač preučujemo živali, zelo dobro vemo in na to opozarjamo že desetletja, da se medved nikakor ne obnaša zaprt v kletki, tako kot se obnaša v naravi, ker mu niti ni omogočeno, da bi pač izkazoval svoja naravna vedenja. Torej, medved v naravi je nekaj čist drugega. Ima obsežna območja gibanja, on išče hrano, on se išče svojega partnerja, raziskuje okolico, ima zelo take človeške lastnosti. Uživa v naravi, raziskuje okolico, vonja, gleda druge vrste, pride v kontakt z drugimi vrsti, pride v kontakt z drugimi medvedi. A ne? Ja, mislim, v naravi, rečemo, ko je pa zaprt v kletki, mu je pa to onemogočeno, ne? To gibanje, stik z drugimi vrstami. Potem medved v naravi, rečemo, največ časa porabi za to, da išče hrano. Medved 75% je rastlinojet, ne? In on išče hrano, pač borovničke in on se prehranjuje v naravi in on neprestano išče hrano. Medtem ko v kletki zaprt, za njegovo hrano skrbi lastnik. Torej, ta hrana je neprimerna, še enkrat poudarjam. Medvedi, ki živijo v gostilnah, se hranijo za tisto hrano, ki ostane v gostilnah. Ampak kaj poje? Pohan ser, ne vem, piščanca? Vse, kar ostane, pomije. Bodimo pač iskreni, kot prašiči, pomije. Ja. To je neprimerna hrana, se pravi, on ne more si sam najti hrano. Potem medved, recimo, ima tudi to interakcije z drugimi medvedi, je samotar, ne? Ampak ima interakcije z drugimi medvedi, kar ne pride v stik z drugimi medvedi, če je zaprt v kletki. Ja. Potem je v kletki njegovo, ne samo, da mu je omejeno gibanje, kletka je monotono, ni nič, kar bi ga stimuliralo. Medved je pa tako kot človek, neprestano rabi neko stimulacijo za razvoj. Meni je to nekako logično, tako kot vsi sesalci, ne? Mislim, če bi mene ali pa tebe kdo zaprl v zapor, tudi ne bi imeli nekega naravnega obnašanja. Mogoče dam primer. Ne vem, še na začetku 20. stoletja smo imeli v Evropi živalske vrtove, kjer se razkazovalne gorovite. To so afriški prebivalci. Bi danes kdo šel pogledati tak živalski vrt? Ne, ker se nam zdi to bizarno. Ja. 70 let nazaj je bilo pa to nekaj normalnega. Višji sloji so gledali tiste afriške otročke tam, kakor mi danes gledamo. In so bili na isti način razstavljeni, zaprti v kletkah. Vemo, da je danes to moralno nesprejemljivo. In mislim, da je tudi čas, da se zavemo, da je tudi moralno nesprejemljivo, da to počnemo drugim čutečim, živim bitjem. Posebej pa medved. Mislim, dobro, jaz sem navdušenka nad medvedom, ker se že tako dolgo ukvarjam z njim, ki ga dobro poznam. Medved je edinstven za človeka. Naprimer, edino gorila pa šimpanza se še postavljata na zadnje dve noge in hodita. To počne tudi medved. Ja, sem res. Vem, da v primeru, ko sem jaz prvič kot otrok videla medveda, sem mislila, da je ogromni človek na našem sadovnjaku. Pa igrajo se, pa res so luškani. In imajo tudi te podobne odnose. Naprimer, medvedka je znana kot najboljša matina. Sem zadnjič videla video, kako jih tudi našeška. O, da. Koliko kilometrov na dan preteče medo? Pa to je čisto odvisno, približno nekje okoli 200 kvadratnih kilometrov. To je kar veliko območje, zaradi tega, ker prej, kot sem razložila, cel dan išče hrano, cel dan se zabava, rabi neke stimulacije, vodo, naprimer, obožuje kopanje.
Ampak rečemo v primeru naših rjavih medvedov, lahko pa izpostavim to, da ne rabijo takšnega območja, zato ker so umetno krmljeni, ker jih pri nas krmimo za visokokalorično hrano in potem naši medvedi ostajajo na teh območjih, ker imajo dovolj hrane. Hkrati se naši medvedi ne preganjajo, zato ker imajo dovolj hrane. Medved vedno preganja drugega medveda, zato da zavaruje nek svoj teritorij s hrano, medtem ko pri nas v Sloveniji rečemo ne pride do tega, zato imamo neke zgoščene populacije medvedov na tistih območjih, kjer jih krmijo. Kdo jih tudi krmi? streljajo. Krmijo jih z visokokalorično hrano, torej s koruzo, s pšenico, lovci. Aha, Z dovoljenjem države jih krmijo, predvsem jih krmijo za rastlinsko hrano, zaradi tega, ker je Evropska unija prepovedala izvoz, nasplošno trgovanje z mesom in uporabo za prehrano mesom živali, ki se hranijo z mesom ali pa z mrhovino. Zato se našega medveda zdaj striktno krmi z visokokalorično rastlinsko hrano, da se lahko potem njegovo meso preprodaja. a pa če se jih krmi, jih je potem več, se bolj razmnožujejo. Če rejci krmijo živali zato, da jih imajo več, ja. Torej, ne vem, kaj slišati ocene, da nobeden izmed teh 4 medvedov nima niti osnovnih življenjskih pogojev. Zdaj, ugotovili sva, da zakonodaja je jasna in potem pridemo do tega človeškega faktorja, ki ali ne zna, ali ne zmore, ali pa noče nadzirati oziroma izvajati neko zakonodajo. Katero izmed teh 3 bi izbrala? Kaj ne znajo? Nočejo, ne zmorejo? Mislim, kje se zatakne? Jaz tu vidim samo pomanjkanje volje po spremembah. Res. So neke različne, naprimer gre za nek tradicionalni način, ko ga pač ti naši ljudje še vedno ta naš tradicionalni način življenja in medvedi v kletkah, pač pobijanje medvedov je tradicionalno slovenski način življenja, potem gre seveda za finančne koristi, neke finančne interese, potem ti medvedi so razstavljeni. Predvsem pa vidim za strani pristojnih organov gre pa res za pomanjkanje volje. Res. Ampak jaz sklepam, da v teh 20 letih se je recimo tudi na ministrstvu zamenjalo mnogo ljudi, veliko vlad. Ne vem, če se je, Tina. V teh 20 letih še Ali vedno inšpektorji ostajajo iste isti? osebe, ki vse to podpisujejo. Aha. V teh 20 letih se ni zamenjalo, torej jaz bi res rada to poudarila, mogoče, da za vsak, ko pride do nečesa, da bi se nekaj spremenilo. Gremo korak še naprej, potem pa se ustavi pri pristojnih organih. Vedno je neka razlog, zakaj nekaj ne speljemo do konca in zakaj stvari ne rešimo do konca. In tukaj res vidim, da gre za pomanjkanje enostavno volje. Ne gre za neznanje. Oni se zelo zavedajo, se imamo tu zakone, a ne, od 2004 pisane tako, ampak enostavno se ne sprovaja. Neko pomanjkanje volje, pa tudi to, Ministrstvo za naravne vire bi moralo ščititi, a ne, naravne vire, ščititi medveda, varovati medveda, pa vedno deluje v dobrobit ljudi. Vedno deluje v dobrobit skrbnika. Mislim, kdaj se bo to nehalo, ne? Tukaj bi jaz zelo rada... Ampak ko ščitimo naravo, ščitimo sebe. Tako je. Mislim, mi v tem primeru, tudi v primeru teh medvedov in v kletkah in v prikotnem odstrelu medvedov, zakaj ne nastopamo na ta način do no harm, ne škoduj, a ne? In s tem, ko ne škodujemo, mi nekaj dobro naredimo za živali, za naravo. V naših primerih gre pa vedno na koncu do tega, da pridemo do tiste točke, dobrobit človeka. Torej, on ima prednost, ta lastnik, ki ima tega medveda, ima prednost pred vsem, kar se tiče medveda, pred njegovo rešitvijo, pred njegovo dobrobitvijo. Ampak bi rekla dobrobit človeka v narekovajih, a ne? A je to res dobrobit človeka? Pravzaprav ni dobrobit človeka. Ali je dobrobit nekega posameznika, nekega človeka, ki ima gostilno, ne vem. Mislim, s tem kažejo v javnosti, da je to čisto normalno, da imaš medveda zaprtega v kletki, da je to čisto normalno, da se medved tako obnaša, da je tako bogi, da ima gnile zobe, da kar naprej miga z glavo, da se vrti v krogu, da so baje krvavi. Mislim, meni ljudje pišejo, da grejo pogledati te medote in da so spraskani, da jim kri teče, da se vrtijo v krogu. In se z njim slikajo. Ja, dobro. Taki, ki mi pišejo, se ne slikajo, ampak ja, imaš pa družinice, ki potem se slikajo. Dobro. Bo o tem malo kasneje, imam vprašanje na to temo. Pa so v Evropi ustrezna zavetišča, rezervati, kjer bi lahko te medvedi živeli? Tina, neverjetno, da se pri nas o tem ne govori. Neverjetno, no. Sem dotaknila tudi medijev. So. In to zelo veliko. In vsako leto je še kakšen. Mi imamo največjo populacijo medvedov v baji. Monitoring se še ni končal, torej monitoring traja 1 leto pa pol, začel se je lansko leto septembra. Se pravi, mi v celi Evropi? Tako.
Začel se je monitoring, Pa torej res to je hrano. štetje medveda, ne? Ja. Se je začelo lansko leto septembra. V tem času smo mi že prišli do tega, da bo 176 medvedov ubito v turističnem lovu. Kako to vpliva na monitoring? Čakaj, monitoring še ni končan, pa Ne. smo že določili kvotni Pa že odstrel. določamo kvotni odstrel. V tem času, ko mi medvede štejemo, da lahko vemo, kakšno veliko populacijo imamo, jih mi že kvotno odstreljujemo. Mislim, kako kvotni odstrel vpliva potem na to številko, končno, ne vemo. Res so zadeve zelo netransparentne. Bilo bi zelo pomembno, ker medved je državna lastnina, ne? Torej medved je lastnina države, to pomeni, da je tudi naša, od vseh nas. Ne samo od lovcev, ne samo od kmetov, od rejcev, ampak je od vseh nas. Se pravi, vključevanje javnosti pri odločanju in v procesih takih je nujno potrebno. Ok, ampak potem me pa zanima, recimo, če so te medvedi od vseh nas, kako ga ima potem lahko nekdo zaprtega v kletki in z njim grdo ravna? Nažalost ga lahko ima, zaradi tega, ker so ostale izjeme po 2004. Tako smo prej rekli, te izjeme so očitno nekje bila neka luknja, ne? Ja, ampak izjeme pod pogoji, da z njimi, ne vem, da so te medvedi ustrezno veterinarsko oskrbovani, da imajo ustrezne kletke, bazene, prehrano. Kako je možno, da tega nimajo in da ga ima nekdo lahko zaprtega v kletki, kljub temu, da je to državna lastnina, se pravi nekaj, s čemer moramo lepo ravnati? Tako, ne vem. Jaz pa na ta odgovor vem, da to ne bi smelo biti. Vem, da to ne bi smelo biti, ampak vsem, kar se zdaj pogovarjava, ti lahko samo odgovorim, da ne bi smelo tega biti, ampak je možno. Možno je zaradi tega, ker očitno je nekdo nekomu spregledal skozi prste. Dobro, Slovenci imajo veze, bomo rekli, ne? Za enega teh medvedov, kot si prej že dejala, krožijo govorice, da naj bi bil zamenjan. Za Mitka je znanost. A lahko to razloživa? Ja, za Mitka je znanost že zelo dolgo krožijo govorice. Mislim, dolgo. Zadnje leto pa pol krožijo govorice, da naj bi bil zamenjen. To trdijo ljudje, ki redno obiskujejo Nanos in ki poznajo Mitka. Se pravi, da je prejšnji medov poginil? Tako. In ker ne bi več dobili dovoljenje, ker je prepoved od leta 2004 zadrževanja medveda v kletkah, naj bi zamenjali Mitka, torej tega medveda, ki je poginil, samo z drugim medvedom. Turisti trdijo, da je čisto drugačen, da se drugačno obnaša, da izgleda tudi mlajši in vse. Jaz sem šla pogledat, ta medved res izgleda mlajši od teh let, ki naj bi jih imel Mitko. Koliko let pa naj bi imel Mitko? Mitko bi mogel biti že čez 20 let star, kar krepko moje čez 20 let. Ta medved izgleda mlajši, tudi organizacija Forpos, njihova veterinarka, ko je bila ocenila stanje, da je tam medved v resnici mlajši, kot trdijo skrbniki. Ja, mislim, jaz, ko sem ga videla, mi ni izgledal kot nekdo, ki naj bi bil tam že zaprt nekih 20 let. Ampak, ja, to je pa ne zelo bom pa nikogar zaskrbljujoče. obtoževala, preden imamo dokaze. To je pa zelo zaskrbljujoče, zaradi tega bi nujno bilo potrebno narediti transparentno DNK analizo tega medveda. Ne tako, da na ministrstvo odgovori, smo naredili ali nismo naredili, ne? Ampak da tudi v javnost pride dokaz, da so res bila narejena genska analiza, da je DNK analiza bila narejena in da lahko tudi javnost mi si potrdimo, ali je bil ta medved zamenjan ali ni bil zamenjan. No, ravno to sem te želela vprašati. Ali inšpektorji delajo periodične DNK analize? Kje pa? Prišlo je, mislim, govorice so bile, da naj bi DNK analizo opravili in da je pokazala, da naj bi bil isti medved, ne? Tako. Potem pa je prišlo do nove novice, da DNK analize sploh ni bilo. Tako, no tu govorimo o transparentnosti. Tu govorimo o tem, da javnost enostavno, ali je to manipulacija javnosti, da se nekatere informacije enostavno ne podajo. Ali pa, ne vem, če gre pa v primeru laži, je pa to zelo, zelo hudo, a ne? Ja. Če Ministrstvo za naravne vire reče, da je naredilo analizo in da je to isti medved in celo ugotovi, da je ta medved povezan z medvedi, ostalimi 3 medvedi gensko, ne? Potem pa to zanika, v resnici ne dobimo nobenih podatkov. Za mene je to laž. Za mene je to laž. Prosim za dokazilo. Mi smo želeli, da naredite DNK analizo, smo vas provocirali, prosimo za dokazilo javnosti, da ste res naredili DNK analizo in da to drži. Ampak recimo, da oni zdaj rečejo, smo naredili DNK analizo, tam se naprinta nek list papirja, ali DNK analiza, ne vem, dejansko mora obstajati nek odvzem krvi, ki se lahko dokaže, da je svež, mislim,
sorry, Tako, res se ne in se spoznam, če pošle pač v laboratorij, to so laboratoriji po Ampak se to Evropi. tam hrani, ali dejansko tam nekdo v neki pisarni reče, pa smo naredili DNK analizo, podpiše in zdaj imamo dokument. Bojim se, da je to drugo. Res se bojim. Res, mislim, toliko nas ne spustijo zraven, toliko je enega prikrivanja, toliko je enih lažnih informacij, za katere potem zvemo, da so bile res lažne informacije, da se bojim, da je ta druga stvar. Da nekdo enostavno v pisarni podpiše. Ampak, ok, če naredijo DNK analizo, ali morajo medveda uspavati? Ne, seveda ne. Nikakor. Pač vzamejo Kaj dlako? dlahko ali karkoli, tako. Omenili sva, da je eden izmed njih, se pravi Felix, to je taka z Mašo, bil v Kočevju, če se ne motim. Ja. Sem šla tudi Mašo pogledat. 1 uro sem čakala, da je Reva Boga prišla Maša je iz zelo Votline. apatična, vsako leto je slabša. Ja. Ja, kaj je bil razlog, da je njen a je bil bratec Felix? Da, naj bi bil bratec. Kaj je razlog, da je poginil? Felix je bil zelo bolan. Za Feliksa je veterinarka avstrijska za prostoživeče živali, ki je mednarodno priznana veterinarka, bila 2-krat tukaj pri nas za našo inšpekcijo skupaj in tudi podala poročilo Ministrstvu za naravne vire, da je Felix v hudih bolečinah in da je nujno potrebna veterinarska oskrba oziroma premestitev v neko zavetišče, ker mu lahko nudijo veterinarsko oskrbo. Poročila so bila poslana Ministrstvu za naravne vire, poročila poznamo, smo jih tudi videli, opozarjanje torej na to, da je v zelo slabem stanju, ampak se nihče ni odzval, Tina. Čisto nihče. Od pristojnih organov se nikoli nihče glede tega ni odzval. Felix je januarja letos umrl, brez da bi mu bila nudena veterinarska pomoč, brez da bi se z organizacijo Forpos kdorkoli pogovarjal, da bi mogoče da bi ga lahko preselili in mu bi tam res nudili neko veterinarsko pomoč. Torej, jaz sem 100% prepričana, da je Felix umrl v bolečinah, glede na to, v kakšnih bolečinah je bil vidnih. On je bil v vidnih bolečinah pri premikanju. Da je umrl v bolečinah, da mu ni bila nudena ustrezna veterinarska pomoč. Pristojni organi se pa niso niti odzvali na to. Torej, odgovornost lastnika in pristojnih... ne odgovorijo na mail ali... Ne, enostavno popolna ignoranca. Odgovornost lastnika je, da veterinarsko poskrbi za žival. Ja. Če lastnik tega ne stori, je odgovornost ministrstva, torej pristojnih organov. Odgovornost ministrstva, da poskrbi za to žival. Mi govorimo o ogroženi vrsti. Lahko bi se tudi obrnili na mednarodne organizacije, kot smo mi. Naprimer, mi nismo vedeli za te primere, da ministrstvo, ne vem, ali nima finančnih sredstev, ali je kadrovsko podhranjeno ali karkoli. Ampak če bi se ministrstvo oziroma ti lastniki obrnili na kakršnokoli drugo mednarodno organizacijo, naprimer na nas, bi že lahko ta problem rešili takoj. Pa kljub temu, da se je Forpos umešala, kljub temu, da so šli naši inšpektori zraven in so videli stanje medvedov, imajo poročila, 2-letna poročila o tem stanju, se nihče ni odzval. In tudi pač nobeden ni odgovoren, da je Felix umrl v takšnih razmerah, brez da bi mu bila nudena veterinarska oskrba primerna. Kdo pa misliš, da je odgovoren, po tvojem mnenju? Po mojem je najbolj odgovorno Ministrstvo za naravne vire in pač pa lastnik najbrž, ne? Lastnik pa sploh. Ja. Ampak veš, Tina, tukaj v teh primerih, naprimer, lastniki so zelo nevedni. To smo že mi ugotovili. To sem vas rekla, saj po koncu koncev pa kako lahko od nekega, ne vem, jaz jih ne poznam, ampak kako lahko od nekega 60, 70, 80-letnega gospoda, ki ima najbrž tega medveda tam že 20 let, pričakuješ, da bo v Avstriji najdu veterinarja za svojega medveda. Ja, lastniki so zelo nevedni. Mislim, se to že druga mentaliteta, vidimo potem. Tako, naprimer, ne zaveda se, da zadržuje žival v neprimernih razmerah. Ne? Hkrati pa ima od nje finančne koristi. Ne? Joj, to je vedno ena taka poglavitna stvar, ko je tukaj zraven. Ne zaveda se, ne pozna niti biologije, niti potreb medveda. Ne? On ne ve, kaj se mu mora nuditi, niti se ne pozanima. Pač. Hkrati mu je pa v interesu, da je ta medved na ogled, da ima nekaj koristi od njega. Ne? Niti podrazno ne nudijo. Mi nimamo veterinarja za medvede. Mi nimamo. V Sloveniji je en veterinar, ki se ukvarja z temi zadevami in oskrbljuje vse te medvede v ujetništvu. To je veterinar. Eden veterinar. Tako, ampak to je veterinar, ki je tako in to delal za živalmi v ujetništvu, v živalskem vrtu. Torej, mi v Sloveniji, glede na to, da imamo največjo populacijo medvedov, nimamo ne zavetišča za medvede, nimamo niti veterinarje. Eden veterinar ni dovolj, ne? In še to je veterinar, ki se ukvarja z živalmi v ujetništvu. A so tukaj morda kakšni monopoli, mislim? Seveda, če govorimo samo o enem. Se pravi, če ta veterinar reče, ta medved je v odličnem stanju, pustimo ga, da še naprej živi, ne vem, pred gostilno, ga moramo ubogati? Ne,
Mi imamo še vedno možnost, posebej, kadar gre za ogrožene živalske vrste, da vmešamo druge veterinarje, tako kot je ta avstrijska mednarodno priznana. Tako. Tudi tuji veterinarji in tuji strokovnjaki, zato ker to so strokovnjaki, ki delujejo na mednarodni ravni. Kje pa sploh naši veterinarji, se pravi, naš veterinar, ki se spozna na medvede, kje dela specializacijo? Mislim, kako to poteka? Specializacijo dela kar pri nas. Ampak kje? V kletkah pred gostilnami? Ne, specializacijo dela lepo na fakulteti, gre tudi na teren, seveda, ne. Ampak specializacija dela na fakulteti, to so veterinarji, ki se predvsem ukvarjajo z eksotičnimi vrstami. Ti veterinarji tudi potem oskrbljujejo prosto živeče živali. Oni pač upravijo specializacijo, ampak specializacijo morajo opraviti tudi v sodelovanju z drugimi mednarodnimi organizacijami. Pri nas imamo enega takega veterinarja, ampak pravim, on ne oskrbljuje prosto živeče, ne skrbi za prosto živeče živali, temveč za te medvede, ki so v ujetništvu. Še enkrat, največjo populacijo medveda naj bi imeli, nimamo zavetišča, čeprav prej sem ti pozabila povedati in ti odgovoriti na vprašanje, da so zavetišča po celi Evropi. Nazadnje je bilo zavetišče celo v Prištini odprto in to ogromno zavetišče z 14 hektarjev in se še povečuje. Plan za naše medvede je, da bi jih preselili v najbližje zavetišče, da bi bilo seveda čim manj stresov, da jih ne bi bilo treba uspavati. To je zavetišče v Avstriji. To je ogromno zavetišče, tudi 14 hektarjev, ki se še povečuje. V tem zavetišču so travniki, so gozdovi, so vodne površine. Idealno za naše medvede. Sem že bila večkrat in imajo res možnost vsaj nekaj let pred smrtjo doživeti to neko naravno, če že ne druga, hibernacijo. Pravo hibernacijo, tako kot je treba povohati zemljo, prijeti se za drevo, skopati se res v vodi. Ne v tistem mečkenem bazenčku, ko lahko sem bridko namočene. Saj nimajo vsi bazene, mislim, jaz sem šla pogledat, nima, Mislim, da Mitko na Nanos. Mitko nima bazena. Ne, mislim, nekje je kaplala neka voda, ampak uno je bilo prej, tako so, mislim... Ja, pa tudi naprimer na betonu je, ne. Na betonu je pa v taki kletki nekaj srednjeveškega, to vse skrat gleda. Tudi Mitko, naprimer, jaz vem, da hodim doskrat po zimi, Mitko ne hibernira pravilno, ne. Sej on sploh nima... Ne vem, jaz sem ga enikrat videla, ima eno lukno, tam betonski brlog, jaz ga vedno vidim, da kaka šapa ven gleda, ko on hibernira na tistem betonu. Ampak to ni hibernacija. Kaj je za medveda, da živi na betonu? Mislim, kako je to zanj mučno? Mučno. Ne vem, najbrž oni praskajo seveda, hodijo tiste njihove šape, trava, zemlja, voda. Ko sem jaz videla te medvede, so se vrteli v krogu, mislim, se vam posnetke, se jih bom objavila, tako da, ja. No, še zavetišča, nisva povedali še do konca. Torej, zavetišča so v Avstriji, v Nemčiji so 3 zavetišča, ki so prav tako v nacionalnih parkih in vključujejo travnike, velike površine gozdov in vodne površine. V Švici je zavetišče, v Franciji je zavetišče, ki je tudi rehabilitacijski center za medvede, tako da imamo jih veliko. Jaz pa, moj največji predlog je pa že zdaj 1 leto, da bi pri nas tudi imeli zavetišče za ogrožene vrste. Prostora pa gozdov imamo veliko, ne? Ja, zato ker mi nimamo zdaj samo medvede v ujetništvu, mi moramo povedati, da imamo tudi volkove v ujetništvu, ki so tudi ogrožena vrsta. Tako da bi volkove? Kje pa? Tako. V zooparku Rožman ima 2 volka, siva volka. Celo volkove ima? Tako. Aha, okej. Če greva še malo na psihologijo. Recimo, nekdo zapre medveda pred gostilno. In ima potem večje povpraševanje. Kaj ljudje, ne vem, na nedeljsko popoldne rečejo, pridi žena, greva v gostilno, pa naš mali Lukac bo videl medota, mislim, razumem, da bi bilo to, ne vem, 30 let nazaj, ampak a je leta 2024 še zmeraj to tak? Moram reči, da ni. Da tukaj pa mi zdaj govorimo pravzaprav o nekem vrsti lovskega turizma. Ti medvedi so vsi zaprti in v nekih gostilnah, ki so povezani z lovskim turizmom in z lovci pa to. Tako da večinoma prihajajo na to področje danes pač ljudje, ki tolerirajo lov, ljudje, ki tolerirajo takšna dejanja. Moram pa ti reči, da po naših vseh teh raziskavah in po vsem tem govorimo mi o kakšnem 1% prebivalstva. 99% prebivalstva se ne ukvarja z takšnimi dejavnosti, da gre gledati medveda v kletki. Tako da imajo očitno neko določeno svojo pač strukturo gostov, ki jih redno obiskujejo.
Moram reči, Tina, da mogoče pred 10 leti sem bila zelo zgrožena nad tem, da so se slikali, sem videla naprimer mamice, ko so se slikale z Mašo, ki je bila apatična, ali pa naprimer slikanje z Timom v zooparku Rožman, z tistimi ranami in vse, ne, grozljivo. Danes je pa res drugačno mišljenje. Smo se ozavestili glede tega in se ljudem zdi boleče. Prav tisto dotakne se jih v srž. Ja, meni isto pišejo mamice, pišejo mi najstnice, mislim, ljudje so ogorčeni. Se mi zdi, da se spreminjamo. Ja, zato ker se vedno bolj zavedamo, da gre to za neka živa bitja, čuteča živa bitja. Ko prej o tem nismo toliko govorili, naprimer, jaz sem še vedno v taki situaciji, da kadar v taki situaciji z takimi deležniki omenim, da so pa to čuteča živa bitja, znorijo. Mislim, ne moreš o tem govoriti, ker to za njih niso čuteča živa bitja. To so predmet uporabe za dobiček ali pa za zbirateljstvo. No, ampak človek bi vseeno pričakoval, da bi se to, te gostilne pa kletke, da bi se dogajali nekje, ne vem, v Albaniji, Romuniji, tamkaj take zgodbe smo bili navajeni namreč iz tam. In smo slišali, da je tam vse to že prepovedano. Se pravi, da so tam dejansko kletke spraznali. Ja. Jaz sem bila zelo presenečena, pa tudi ful razočarana nad Slovenijo leto nazaj, ko sem bila v Srbiji na eni konferenci, ker so se mi tako pohvalili, ker vejo, pač, da se ukvarjam z medvedi in tudi njim dost svetujem in pomagam, ki so se mi tako pohvalili, ne vem, a ti veš, da pri nas smo pa prepovedali medvede v kletki, preselili smo jih za forpost, da so nam pomagali, preselili smo jih za zavetišča za naravi in telo več nimamo tistih medvedov, veš, ko so jih včasih vodili da so plesali plesvočih medvedov. Mi smo vse to pospravili in veš, da so celo v Albaniji zdaj rešili zadnjega medveda. Noro. Ja. Se pravi, mi bi pričakovali, da so to države v razvoju, ki imajo zelo nižje standarde pač zaščite in dobrobiti živali, ne, presenetljivo, kje smo mi ostali od zadaj. Smo res tako trmasti? A je Slovenci res tako trmast, da ne da unga medveda? Tina, ne. Slovenci, mi kot ljudje nismo trmasti. Peticija je sprožila bum med Slovenci. Rečemo, ne. Blazno veliko Slovencev je podpisalo ministru Novaku, podpisalo peticijo in vse. Kdo je trmast tukaj, je vprašanje. Ali so trmasti pristojni organi, ti, ko ne želijo sprememb in ne naredijo nič, da bi se kaj spremenilo. Mislim, kdo je tukaj trmast? Ljudje nismo trmasti, ljudje zahtevamo, ljudje pišemo prošnje, ljudje smo glasni, ljudje dokazujemo, zakaj je treba te medvede preseliti. RTV Slovenija je celo naredila prispevek in šla v zavetišče, da je pokazala, kako tem zavetišče živijo. V Avstrijo so šli, ne? 4 tačke. Tako da mislim, da niso ljudje trmasti, ampak da je trma nekoga drugega, ki pravzaprav nasprotuje naši volji tako nas državljanov Republike Slovenije kot tujih državljanov. Ne vem, jaz sem, takrat, ko je prišla peticija ven, sem dobila občutek, da dejansko, da smo vsi nazga mnenja, da vsi strinjamo in da bo treba nekaj storiti. Ne? Pa res možno, ne vem, kaj, da se zatakne pri enemu samo človeku, ki bi mogel narediti nek korak, pa ga ne. Zatakne se pri tisti osebi najpomembnejši tam, ki je odgovorna za to, da je res ona potem nekaj naredi. In ki dobi tudi plačo za to. Še enkrat bom poudarila, pomanjkanje volje za spremembah, očitno potreba po nekem statusu quo, ali gre to zaradi nekega tradicionalnega? A je možno, da se ne upajo? A je možno, da se bojijo koga? Da ne vem, da recimo en inšpektor se ne upa zoperstaviti zdaj tam nekim lovcem, ne vem, dejansko gre tudi za nek lovski lobby, ne? To je zelo močen. Mislim, da obe dve veva. To je zelo močen lobby, ne? Pa tudi, rečemo, ti 4 lastniki so takoj sprožili proti akcijo, ne? Dokazovanje, kako je z njihovimi medvedi vse v redu, ne? In potem mediji so dali malo več prostora, rečemo, lastnikom, kot pa organizacijam, ki se borijo, da bi te medvede preselili. Jaz sem videla lani pri nutrijah, ne? Vse, kar sem opozorila, jaz nikoli v življenju še nisem dobila toliko sporočil, kakor sem jih takrat za nutrije. Tina, dej, postav se za nutrije. Sem rekla, ok, z veseljem. In vse, kar sem opozorila, je, da ne razumem, zakaj bi monitoring, se pravi štetje nutrij, stalo več kot $500 000 davkoplačevalskega denarja. In to je to. In da obstajajo boljši načini za omejevanje nutrij. In jaz od medijev, ki bi pričakovala, da bojo na moji strani, nisem mogla verjeti, res. Dejansko obstaja lovski lobby. Ja, jaz sem se že to navadila. Mi moramo vedeti, da imajo Lovska zveza svoj PR.
da ima Lovska zveza, za njo stoji odvetniška služba in podobno. Da so zelo Pa kaj imajo denar, močni. mislim, vse vsem... Da so zelo močni, naprimer na Zavodu za varstvo gozdov, je direktorat za lovstvo, naprimer na Ministrstvu za kmetijstvo, vse povsod so kot deležniki. Karkoli A so vodilni tam tudi lovci med drugim? Mislim, da. Okay. Seveda. Da se vrneva. Torej, Pa še Romunija... mogoče sam tole, oprosti. Naprimer tudi strokovnjaki. Ne? Mi vedno gremo na to tudi v medijih. Ne? Mediji potem vedno izpostavljajo strokovnjaki. Ti strokovnjaki so že skozi isti 20 let, rečemo, ne? Za ogrožene vrste. In potem, A so lovci? Jaz takrat direktno tudi vprašam. če niso lovci, da držijo puško, sedijo v znanstveno-strokovnem svetu Lovske zveze. Opa. In to je eden od stvari, na katere neprestano opozarjam in ki nas blazno moti. Torej, ti sediš v strokovno-znanstvenem svetu Lovske zveze in predlagaš odstrele in sodeluješ pri takšnih zadevah. Si pa kot strokovnjak. Ja. No, ker sva ravno pri temu, slišala sem, da tudi v Sloveniji obstaja neka komisija za poskuse na živalih, oziroma ki bi mogla nadzorovati to, ampak notri sedijo ljudje iz podjetij, ki dejansko izvajajo poskuse na živalih. Tako je vedno. Naprimer, tudi pri vprašanju medvedov ali pa teh, ne samo medvedov, tudi drugih prostoživečih živali. Lovci so vedno kot deležniki. Oni so prvi deležniki. To je dejansko, kot da bi se borili proti, ne vem, tobačni industriji in bi dali v neko komisijo sedeti noter človeka, ki dela za podjetja, ki... Tako. Ker to so deležniki, določijo deležnikov in potem, rečemo, Zavod za gozdove je deležnik, lovci so, Lovska zveza je vedno deležnik. Ne? Vsi ostali so pa potem interesne skupinice. Okay. Torej, da ponoviva. Romunija, Albanija, Bolgarija, Srbija. Konc. Nimajo v medvedov v kletkah. Tako. Nimajo. Lansko leto so iz Albanije rešili še zadnjega Marka medveda, ki je zdaj v zavetišču v Avstriji, sem ga glih videla lansko leto tudi. Letos je prvič hiberniral. Neverjetno, 5 mesecev je spal. Se pravi, prejšnja leta ni hiberniral. Kako pomembno je za medveda, da hibernira? Eno od najpomembnejših njegovih stanj je hibernacija. Ker medved je bitje, ki po zimi pač spi, spi, hibernacija, se tudi zbudi, pa se gre. To mi je res, to je spravelc, kako gre kar spati in spi. Tako, mislim, umiri se, njegovi življenjski procesi se umirijo. Ni to, da dejansko spi, on se tudi vmes zbuja, potem pa njegovi življenjski procesi se umirijo, zato da ne troši energije, ker nima hrane. Ne? In ta hibernacija za medveda je izredno pomembna, to je pač njegova ena od osnovnih potreb. Za njegov način življenja, za njegovo zdravje je hibernacija ena od najbolj osnovnih potreb. Medvedje hibernirajo, medvedje v kletkah ne hibernirajo pravilno ali pa sploh ne. Pa tudi medvedje v naših gozdovih smo ugotovili, da vedno manj hibernirajo zato, ker imajo na voljo hrano, ker jih umetno krmijo, ne, in rečemo, imajo vedno na voljo hrano, se pravi 100% hrane lahko dobi, nima treba nič iskati po zimi, tudi če je sneg, ima nekje krmišče, ne. In tudi, na primer, v naravi smo ugotovili, da vedno manj naši medvedje hibernirajo, zaradi tega, ker jih umetno krmimo. Dobro, človek bi na prvo žogo rekel, dobro, saj se ima medo lepše, saj ima skozi za jest. Ja, ampak ni pa izpolnjena njegova osnovna biološka potreba, kar tudi pomeni, da se mu skrajša življenje, mogoče reprodukcijske sposobnosti niso takšne, kot je treba, razne bolezni so povezane. Tako. Ne vem, katere vse živali se še zadržujejo v ujetništvu v Sloveniji. Recimo, mene je res šokiralo, ker sem sredi Horjula v nekem kvazi živalskem vrtu najdla tigra. Prej so že imeli medvede, pa volkove. Se pravi, volkovi se zadržujejo, tigri, levi. Ampak kako imaš lahko tigra sredi Horjula? Eksotične. A ni to v Sloveniji prepovedan? Ja. V Sloveniji je prepovedano na splošno kupovanje in trgovanje z eksotičnimi vrstami, posebej te, ko so se z konvencijo CITES prepovedane. A pa ima ta človek dovoljenje? V zooparku Rožman, koliko vem, že nekaj let nima dovoljenja za obratovanje živalskega vrta. Jaz razumem, Tina, da včasih mogoče pred 5 leti Ministrstvo za naravne vire ni vedlo, kam naj da te medvede. Pa so zato mogoče, veš, je bilo spregledali, ne? Kam ćemo mi zdaj s temi živalmi, ne? V živalski vrt Ljubljana jih ne moramo dati, drugi živalski vrt jih ne bojo imeli, ker imajo pač drugačne pogoje in to ne, da niso vedeli. Ampak zdaj, ko vemo, kam lahko damo to medvede, ko so ljudje pripravljeni kriti vse stroške. Torej, Avstrijci bi krili vse stroške?
In zdaj vemo. Stroške prevoza, Tako, stroške namestitve, veterinarja, se pravi Slovenijo to nič ne stane. Nič ne stane. Ministrstvo za naravne vire ima zdaj opcijo, kam lahko da te živali. Ne vem, razen tega, da ni nobene volje ali pa da nekdo za nalašč zadržuje status quo zaradi nekih interesov. Ampak kako je možno, da res, se pravi mednarodno priznane ogrožene živalske vrste, recimo tiger, kako je možno, da ima človek, ki nima dovoljenja, tigra sredi Horjula? Ne bi smel imeti, nikakor. Pri nas je tudi prepovedano, da imaš živali. Kaj ima status živalskega vrta ali kaj ima? Koliko jaz vem in koliko javnost tudi ve, da že nekaj let nima. No, to sem tudi jaz slišala, da 4 leta nima dovoljenja. To je 100% potrjeno, Tina. To vem, da nima dovoljenja za obratovanje živalskega vrta. Te živali so še posebej tam. Zato pa pravim, mogoče ministrstvo ni vedlo, niso vedeli, kam naj te živali dajo, ker pač nismo imeli možnosti, ampak zdaj pa vemo. Zato pa je zdaj ta priložnost, da se ta problematika reši. Ok, kaj s tem učimo otroke? Recimo, ko otroka peljemo na nedeljski izlet v tak nek kvazi živalski vrt ali pa katerikoli živalski vrt, bom jaz rekla, kaj s tem učimo otroke? Jaz vidim to samo to, da naučimo otroka, kako je to v redu, da je normalno, da lahko ena taka žival kot je medved živi v taki mali kletki, da je skozi empatična, da nima primernih razmer. Mi pravzaprav s tem otrokom učimo totalnega nespoštovanja do živih bitij, totalnega nespoštovanja do narave in pa mislim, otrok ne more razviti empatijo na takšen način, da gleda živali v takšnih razmerah. Ne? Torej otrok razvija to, da je to nekaj čisto normalnega in sprejemljivega. A imamo nek tak lasten, v bistvu nezaveden egoizem, antropocentrizem, kakorkoli, ker konec koncev se ne zapiramo se ni problem sam pri medvedih ali pa recimo pri tigru. Ampak recimo jaz, ko sem bila majhna, sem imela papagaja v kletki, pa ne vem, imamo glodavce, imamo hrčke, vse. Mislim, najbrž nobena izmed teh živali ni najbolj srečna v kletki. Ja, tukaj se lahko vrnemo spet na tisto, da gre za nek neznanje, pa nezavedanje. Ne? Enostavno, imamo jih za svojo zabavo. Žival tako všeč. Naprimer, to imamo tudi pri teh rasnih psih ali pa mačkah, ne? Ko tako jih vzrejajo, pač zato, da so človeku lepi. Ja, zato, da je tebi lep, zato, da ga imaš doma kot okras pravzaprav. Se dejansko je res kot okras, ne vem, kletko so dali včasih, ne vem, na steno in ptica recimo... Enostavno se ne zavedaš njegovih osnovnih potreb, niti se ne zavedaš pravic, ki jo ima tudi drugo živo bitje. Vidiš sam svoje pravice in sam te svoje. Gre za eno veliko stopnjo egoizma. Ta antropocentrizem je pravzaprav, da so živali nam v uporabo. Joj, kako je lep, ga bom pa kupil. Greš v trgovino, ne vem, pa kupiš ribo. Greš v trgovino, pa kupiš danes, ne vem, močerila lahko. Lahko kupiš, ne vem, želve, ki so čisto invazivna vrsta, ki jih v našem okolju ni. A ni prepovedan med te rdeče vratke, pa to je? Zdaj je, ampak to je šele zdaj, prej pa ni bilo prepovedano. Drugače gre pa tudi za črni trg, preko interneta in pa rečemo Bosna je tak velik trg, kjer na črno vzgajajo tigre ali pa leve. Prosim, kaj v Bosni? Smo imeli lansko leto 2 primera preko WWF-ja, smo imeli 2 primera reševanja enega tigrčka iz nemogočih razmer, ko smo potem ugotovili, da človek, ki je povezan z Saudsko Arabijo, vzreja tigre, da jih potem prodaja savdskim bogatunom, da jih imajo kot domače živali. In so rečemo, jih je prodajal za 35 evrov enega tigra. Mislim, totalno neprimernih razmerah živeli, grozljivo je bilo. Lansko leto je pa bil najden levček v Srbiji, smo pa prek WWF Srbija, je bil pa najden mali levček na cesti, kako je tja pristal ali pobegnil, ali ga je nekdo tja vrgel, zelo bolan, zelo bogi in so ga mogli uspavati. Ker je imel takšne, mislim, v razvoju takšne pomanjkljivosti, da enostavno ni bil niti v zavetišču, niti v živalskem vrtu ne bi preživel, tudi v skrbo človeka ne bi preživel, smo ga mogli uspavati. Mislim, kaj ljudje počnejo iz finančne koristi. Ja, ravno zadnjič sem od nekih sorodnikov čuvala skopčevko in jo imajo odprto. Se pravi, ona ni nikoli zaprta v kletki, lahko prosto leti. Ampak ona je ves cajt v kletki. Ker ona bi najbrž mogla leteti, ne vem, nekam tropskem gozdu, imeti jato drugih ptic okoli sebe. Ne ona je nekaj v dnevni sobi. Se zato pa vedno bolj delamo na te sodobni standardi, da se prepoveduje, naprimer, prodaja takih vrst.
Tina, kakorkoli se trudiš, ti njej ne moreš zagotoviti ustreznih razmer. Ne moreš ugotoviti razmer, ko bi res ona svoje to naravno vedenje lahko izkazovala. To so eksotične vrste. Niti okolje pri nas, tudi če bi bila v zuniji, ni primerno za te eksotične vrste. Potem pa bomo spet govorili o invazivnih vrstah, ko se bojo te spuščene v naravi, tako kot so rdeče vratke in rumeno vratke in imamo danes velike probleme s tem. Čeprav jaz to ne vidim kot problem, ti po pravici povem, iskreno. Kakšne probleme imamo? Se ne vem. Recimo mi veliko denarja zapravimo za to, da iztrebljamo oziroma da se kar naprej ukvarjamo, mislim, da govorimo kar o milijonih, za invazivnimi vrstami. Rastlin z nutrijami, je bil kot invazivna vrsta. Ekosistemi se spreminjajo in prilagajajo vedno. Tudi če človek prej ni vplival. Ekosistemi se spreminjajo in prilagajajo. In v tak bi mi mogli pustiti ekosistem, da se prilagodi na novo nastale razmere. Zatem, ko pa mi kar naprej nekaj obnavljamo, pa kar naprej se vtikamo v to, moramo potem neprestano dodajati in vedno več kot za medvede. Vsako leto jih odstreljujejo večje število, z tem namenom, da se zmanjša populacija. Populacija nikoli ne pride na to stopnjo, kljub temu, da jih odstreljujejo. Se pravi, da ni učinkovito, nekaj je to narobe. Nekaj ne štima. Isto je bilo takrat pri nutrijah, Tako. Ko smo se pogovarjali. Ti si rekla, da če jih streljajo, da dejansko da bojo še v večji količini naslednje leto. Je glih obratni učinek. Zaradi tega, ker jih oni streljajo, se one nekako zaščitijo, rečemo, in se hormonsko začnejo potem biti močni in se razmnoževati tudi tiste, ki se drugače ne bi. Zaradi tega, ker je prišlo do spremembe v sistemu, ker se je ta struktura hierarhična podrla. Naprimer, in to je vidno pri sesalcih predvsem, naprimer tudi pri šakalu, pri nutrah, večje kot število odstrela ali pa pri divjih svin. Rečemo, svinja vodilna se bo samo razmnoževala, če ubijajo vodilno svinjo, se bojo potem tiste, ki se drugače v tem času tudi ne bi, pride do hormonskega neravnovesja, se začnejo razmnoževati druge, zato da zapolnijo ta vrzel, da populacija ostane, da zavarujejo svojo vrsto. In s tem nič dobrega narediš, hkrati jih pa še krmiš. Torej jih spreminjaš v rejne živali. Potem pride vse to, recimo, jaz sem opazila, da preden se najavi nek nov odstrel, nastopijo mediji in zmeri čisto slučajno pred najavo nekega odstrela je neka babica daje izjavo, kako vnučka ne upa iz hiše in se igrati in ne vem kaj. In zdaj me zanima, v bistvu, ali se odnos do medvedov v slovenskih medijih kaj spremenil? V zadnjih 5 letih se je spremenil malo. Ampak res malo. Malo smo napredovali, so novinarji, ki so se začeli aktivno ukvarjati z tem, da ne poročajo škandalozno, ampak da se res ukvarjajo z poglobljeno problematiko in iskanjem rešitev, ampak to je res tako malo, bi človek pričakoval, da v teh 5 letih toliko ozaveščanja in govorjenja o tem, da bi mogoče bilo drugače, ampak ni. Še vedno je to, da se pač medved povezuje s škandaloznostjo. O medvedu poročajo samo takrat, ko pride v konflikt s človekom ali pa ko napade živino. Koliko pa je teh napadov medvedov na ljudi? Vemo, da recimo napad volka na človeka ne pomnemo. Ne, tudi medvedov je zelo redko. Smo imeli kdaj kakšen 1 do 2 napada, zdaj v zadnjih letih ne, smo imeli 1 do 2 napada, rečemo, ampak samo v primeru lovcev ali pa lovskih čuvajev, zato ker jim pridejo priblizu, ali pa medved, ki je ustreljen. Medved pač, ki je ustreljen zaradi bolečin, dostikrat napade. Smo imeli primer, ko je medved poškodoval človeka lovca, ta je potem tožil državo in dobil odškodnino od države, zaradi tega, ker je medved državno premoženje. Kako pa je prišlo do napada? Mislim, da je bil preblizu medveda, da je prišel v medvedji ta njegov kritični prostor z namenom, najbrž, da ga slika ali pa da ga ustreli. Kaj pa odstrel? Torej, lani je pri nas pod Kroglami padlo 230 medvedov. Kateri kriteriji se upošteva pri določenju kvot za odstrel? Zavod za gozdove poda predlog Ministrstvu za naravne vire. Na podlagi česa? Na podlagi sodelovanja z Lovsko zvezo, na podlagi enega matematičnega modela, ki preračunava populacijo medvedov, povečanje populacije medvedov. Torej, Biotehnična fakulteta ima enega strokovnjaka, ki vsako leto na podlagi matematičnega modela napove, koliko bo več medvedov v Sloveniji.
Torej, Zavod za gozdove poda potem predlog Ministrstvu za naravne vire in ko Ministrstvo za naravne vire dobi ta predlog in dobi pač tudi ta matematični model povečanja populacije medveda, pač rasti medveda, takrat nekdo tam podpiše in dajo dovoljenje, da se odstreli toliko in toliko medvedov, kot je določil Zavod za gozdove in Lovska zveza Slovenije. In prej si omenila, da spet je nek človek, ki matematično to zračuna. Tako. Kako, samo eden je, ali kako? Tako, to je Klemen Irina, ki dela na biotehnični fakulteti. On je pripravil pred leti nazaj ekspertizo za napovedovanje rasti populacije medveda in to je en matematični model, za katerega sam pravi, mislim, zaradi katerega strokovnjaki tudi vemo, da iz leta v leta je bolj ne napoveduje pravilno, večje napake so iz leta v leto. Na osnovi tega matematičnega modela enostavno potem vsako leto določijo, koliko naj bi se namnožil medved v Sloveniji. Torej, zopet, če so medvedje državna lastnina in o njej spet določa samo en človek. Kaj nimamo dveh strokovnjakov ali treh? Tako, ta strokovnjak je priznan kot edini strokovnjak za medvede v Sloveniji. On je z to ekspertizo postal redni profesor na biotehniški fakulteti in dobil predmet lovstva. Tako da vam povem, da na naši biotehnični fakulteti obstaja predmet, koliko je zdaj, 3 ali 4 leta, lovstvo, kjer se študentje učijo vse o lovu, kako loviti, načine lova in podobne stvari. Ta kvotni odlov je zaradi tega, da se kaj... Zmanjša populacija medvedov. Da se kao uravnava nekaj v naravi. Zakaj potem... A ni čuden, da to lovc napove? Pri nas... Očitno, da je čisto odvisno od strokovnjakov, pa od ministrov. Naprimer, pred leti, ko je bila ministrica za kmetijstvo gospa Pivčeva, takrat je bilo rečeno, da se mora populacija medveda spraviti na 400. Zdaj je rečeno, da se mora populacija medveda spraviti na 800. In potem se vsako leto odlovi toliko medvedov, koliko je bilo po tem matematičnem modelu napovedano, da jih bo več kot 800. Ampak če vi ne veste, koliko jih je, kako se lahko zračuna? Po matematičnem modelu. Ampak kako, če manjka spremenljivka, koliko je medvedov? Zato pa je vsako leto manj natančen. Zato je pa naša največja skrb je prav to, da za te ekspertizo in za tem matematičnim modelom opravičujejo ta odstrel medvedov. Ali je možno, da s tem ogrožamo medvede? Kako da ne? Mi ogrožamo samo obstoj vrste, to je ogrožena vrsta. Mislim, mi pobijamo 1/4, mi ne. Lovci odstrelijo 1/4 celo populacije. Tu gre za to, da lahko jutri ta vrsta izgine. Potem ogrožamo jim tudi gensko strukturo. Lovec, ki ubije medveda, ne ve, ali on nosi zdrav gen naprej ali ne. Spolno strukturo jim prav tako ogrožamo, ker rečemo za trofejnim lovom, se ubijajo največji pa najbolj pač zdravi samci in ostanejo večinoma samice. Potem jim ogrožamo nasplošno njihov ekosistem celotni, v katerem živimo, zato ker je medved krovna vrsta. Medved je za ekosistem ful pomemben. Je čistilec, mu rečemo, zaradi tega, ker se hrani z mrhovino, hkrati pa, ker se hrani tudi toliko z rastlinami, on prenaša semena in vse. In je tudi, rečemo, druge populacije plena, kot so srnja, divji prašiči, so tudi povezane z populacijo medveda. Se pravi, če ni medveda, imaš potem lahko več druge populacije. Pa tudi tam, rečemo, medved se bolj zadržuje tam, ko ni volka. Volk je edini nasprotnik, pač edini medvedu, ki ga ogroža v naravi. Tako da na vse to mi imamo tudi volke, ampak tudi volkom ne dovolimo, da bi se populacija povečala. Nikakor ne dovolimo našim vrstam v naravi, da bi se samoregulirale, nikakor ne uporabljamo teh metod za naravno regulacijo. A pa obstajajo alternativni načini za uravnavanje populacije? Seveda obstajajo. V bistvu povejva, kako je v drugih državah. Prvo to, kar smo govorila, se pravi, umetno jih hranijo. Narobe. Populacija se uravnava... A tega ne delajo, ne vem, v Italiji, v Avstriji? Ne, to delajo še na Hrvaškem. V Italiji imajo striktni prepoved lova na medveda. V Italiji imajo zelo strogo pravila in zelo stroge zakone. Za varstvo medveda samo mi imamo. Tudi Hrvaška ima kvotni odstrel, ampak ne v takšnem številu. Samo mi v celi Evropi imamo kvotni odstrel? Samo mi trgujemo z mesom medveda in samo mi imamo kvotni in turistični in trofejni odstrel medveda. A pa to že od nekdaj? Ne, od 5 let nazaj. Se pravi, 6 let nazaj mi nismo imeli kvotnega odstrela? Ne. Naš medved je bil, pa vsi poznamo rek, zaščiten kot kočevski medved, Aha, ok, čak, jaz to nisem vedela. Kdo pa je to spremenil?
To je pa Se pravi, bivša spremenila vlada. Pahorjeva vlada v odhajanju. Pahorjeva vlada v Tako. odhajanju. Pahorjeva vlada v odhajanju je takrat dala monopol lovski zvezi za odstrel medveda, turistični lov in podobno, ter tudi dovolila preprodajo z medvedom, torej nekje je našla luknje v konvenciji CITES. Aha, kaj je to? To je konvencija, ki prepoveduje trgovanje z prostoživečimi ogroženimi vrstami. okej. In medved in volk, rečemo, in ris so eni na rdečem seznamu te konvencije. Tako da medved pri nas je Torej, bil... Nemčija, Francija, Avstrija, Italija, nihče nima kvotnega odstrela. Ok, jaz tudi tega nisem vedela. Zato pa hodijo k nam in smo mi razvili turistični lov, smo kot neka druga razredna država v Evropski uniji. Oni imajo prepovedano in strogo varujejo, potem pa ti lovci, ki bi pač radi trofejno pobijali oziroma iz zabave, plačajo pri nas turistični lov na iste te živali, ko so pri njih prepovedane. In kdo od tega zasluži? Se pravi, jaz sem nek bogat Francoz, ki se mi strela in jaz sem že videla te ponudbe namreč na internetu, od 3.000 do 13.000. Tudi do 10.000. Se pravi, kako lahko mi tržimo, ne vem, da pride nekdo, se pravi, kdo teh 10.000 evrov pobere? Če je medved državna lastnina. Lovska družina. Oziroma posamezni lovec, ki vodi na te ture odstrela medveda. Ampak oni upravljajo s tem, ne bi smeli prodajati teh medvedov. Tina, v naši državi ne obstaja, ne na Ministrstvu za kmetijstvo, ne na Ministrstvu za naravne vire, nikjer ne vemo, koliko je zaslužek lovskih družin od tega. Enostavno ne vodijo evidence. Mi smo prosili še, ko smo šli na sodišče, in eno ministrstvo in drugo ministrstvo. Eno ministrstvo pravi, da bi mogli ti voditi evidenco, drugo ministrstvo pravi, da ti. Evidenca se vodi samo za 9 lovišč s posebnim namenom, ki ga upravlja Zavod za gozdove. Tam vemo, rečemo, da več kot 2 milijona letno od odstrela prostoživečih živali zaslužijo, koliko pa imajo najmanj odstrela, ker to gre za posebne namene, se pravi je reguliran odstrel. Ne? Več kot 2 milijona evrov. Koliko pa potem v teh reonih, pa v teh bazenih, ko pa odstrel ni reguliran, ko to niso lovišča s posebnimi nameni, pa lahko doseže do 10.000 evrov celo odstrel. Tudi če je v povprečju 3.500. Ne? Lahko si potem sami izračunamo, ampak podatkov ne dobimo od nikogar. Denar ostane lovskim družinam oziroma posameznemu lovcu, ki izvaja turistični lov. V državno blagajno pride samo tisto, kar je iz Zavoda za varstvo narave. Jaz bi rada ti tudi povedala to, da naprimer več kot slišimo, se Lovska zveza pa plačuje davke. Ne, Lovska zveza že plačuje. Lovska zveza plača 3.000 evrov davkov na leto. Odstrel enega medveda je 3.500 evrov, mislim, o čem mi govorimo. Najbrž, če je kapital... Tudi kapital do 10, ali pa rečemo, če ga turistični, ti kot gost turistični, moraš iti samo v spremstvo našega lovca, ne? Se pravi, ti greš v spremstvo našega lovca in strelaš na medveda. Ne, mora lovec dobiti denar od tebe, pač gre v spremstvo našega lovca in ko ti ustreliš medveda, ti ga najbrž ne boš kot neprofesionalc prvič zadev, ne? In potem dodajaš še tu sledenje z psi, pa še en dan lovskega spremstva. Ta številka lahko pride pri trofejnih lovih na medveda do 10.000 evrov. Medved je pa največja trofeja v Evropi. Noro. Poznamo primer 2 leti nazaj, ko je avstrijski lovec pri nas ustrelil trofejo medveda, mi smo pa tako izvedeli, da se je potem pohvalil, pa je prišel v avstrijski časopis, so ga slikali za trofejo našega medveda. Ja. Večinoma zvemo iz tujine. Naprimer iz tujine tudi zvemo, ampak to smo dobili potem tudi od Ministrstva za naravne vire, naprimer, da meso našega medveda izvažajo v Ukrajino in v Švico. Sem šokirana. No, do mesa še prideva, ampak razčistva prvo terminologijo. Kaj pomeni trofejni lov, turistični lov, odstrel in pa umik iz narave? Jaz to vse mešam. To je vse eno in isto pravzaprav. A vse to pristane na krožnikih? Ja, pravzaprav, razen pri mogoče umiku iz narave, če je res umik iz narave. Ne? Umik iz narave se izvede samo, rečemo, kadar so neke posebne okoliščine, rečemo, da je treba zaščititi to žival, ker prihaja v konflikte, ali pa da prihaja v konflikte z ljudmi, pa jo je treba umakniti nekam drugam, ne? Ali pa zaradi bolezni. To je umik iz narave. Ne? Odstrel je pa tisto, kar dovoli država, tako kot je to, ne? 230 medvedov, 176, to je pa odstrel, ki pristane na krožniku. Ta odstrel pa dovoli država, ampak naša država reče, da bo 176 medvedov umaknila iz narave.
medvedov, ki niso bolani, ki niso nikomor škodo naredili in ki nikoli niso prišli v konflikt z človekom. Se pravi, ta razlika bi mogla biti očitna, ampak uporabljajo zaradi tega, da malo oblažijo situacijo, ne, bojo rekli, iz narave bomo pa umaknili 230 medvedov. Ne, ustrelili boste 230 medvedov. Umikamo iz narave samo takrat, kadar gre za posebne okoliščine, da zaščitimo to žival oziroma da zaščitimo človeka. Kar se tiče trofejnega lova, tukaj so spet začeli, ne. Turistični lov so začeli uporabljati namesto trofejnega lova ta izraz. Gre pa čisto za isto stvar. Trofejni lov je lov, ki se izvaja zaradi pridobitve trofej kot spominek. Celo telo ali pa sam glava ali pa zobi, čakani, pri medvedu tudi sramna kost. Tisti lovec, ki ubija medveda, sramno kost potem njegovo nosi zataknjeno za klobuk in velja tudi v svojem okolju in v svoji družini kot spoštovanja vreden. Medtem ko v tem odstrelu, ko pa mi govorimo o tem letnem odstrelu, kvotnem odstrelu medvedov, tu gre pa za preprodajo medvedjega mesa. Trgovanje z medvedjim mesom. Če počasi zaključiva še s tem, torej v Sloveniji imamo podjetje, ki prodaja medvedje meso. V kakšnih številkah govorimo? Kje dobijo to meso? Kam ga prodajajo? Koliko ton zdaj, to ne vem, ker ne spremljam, tako pa tudi ne moramo zvedeti. Ne, to je težko zvedeti. Trije podjetniki, samostojni podjetniki, ki imajo pogodbe z lovskimi družinami in Zavodom za gozdove o dobavi divjačine. Medvedje šape in medvedje meso so ena najdražjih divjačin, to je kulinarična specialiteta. Jaz bi rada spomnila, da mogoče ljudje so pozabili, ampak naprimer tudi Slovenija se je promovirala kot turistična organizacija. Slovenije je promovirala lepote Slovenije na Nizozemskem za pripravo šap medveda. In takrat se spomnim, da je prav iz Amsterdama so ljudje znoreli in so klicali in pisali našim organizacijam in našim društvom, mi po Slovenijo ne pridemo več. Neverjetno, res sami se pa jamo kopljamo. Ok, ne vem, pa da zaključimo malo bolj optimistično. Če bi ti kot strokovnjakinja odločila, kakšno bi bilo življenje slovenskega medveda? Ni dneva, da ne mislim na to. Ni dneva, da se ne pogovarjam o tem, ali je to mednarodno, ali je evropsko, ali je na slovenskem nivoju. Najprej, kar bi naredila, bi ukinila krmljenje. Najprej bi ukinila to umetno krmljenje in bi pustila medvedu, da sam išče hrano, da se sam prehranjuje s tistim, kar je v gozdovih. Potem seveda bi obdržala vse te odškodnine, ki jih imamo. In pa najpomembnejše, kar se mi zdi, kar pa naša država nikakor ne izvaja v zadostni meri, pa se je pokazalo zelo kot učinkovito, so pa zaščitni ukrepi, kot so na primer visoke električne ograje za zaščito premoženja, kot so zaščita čebelnjakov. Na primer pri nas smešno je, da Slovenija prijavlja neprestano škodo od medveda na čebelnjakih pa na balah sena. Mi imamo 90% možnosti subvencij, da to zaščitiš. Evropska komisija celo nudi 100%. Pri nas je vse, to ne zaščiti, se vse pusti. Lahko bi dobila... Tako, se pravi, jaz bi subvencije iz 90% dala na 100%, uvedla bi nujno nazaj intervencijsko skupino, ki so jo razpustili, zato ker se je res izkazala kot učinkovita. Pa še te druge ukrepe. Sem sodelovala dvakrat in vem, da oni sodelovali na tak način, da so bolj potolažili ljudi. Ali so medveda, ni šlo sploh za odstrel medveda. Dosti je bilo, da so prišli na mesto in da so se z ljudmi pogovorili, pa jih potolažili. Intervencijska skupina je nujno potrebna. Potem bi, kar se mogoče zdi radikalno za današnji čas, v Švici so pa že to naredili leta 1914, uvedla bi območja brez lova. Te, ki imamo lovišča s posebnim namenom, bi jim dala status območja brez lova in potem 10 let delala monitoring, zato da vidimo, kaj se bo zgodilo. Ker obstajajo območja brez lova v Švici, v Grčiji, Nemčiji, kjer je strogo prepovedan lov in že od leta, 2014 z referendumom v Švici ljudje nikoli več ne pristajajo na to, da bi se spet začel lov na teh področjih. In je tudi z monitoringom dokazano, da se je narava uravnovesila sama od sebe. Tako da to bi naredila. Potem bi uvedla priseljevanje medvedov, se pravi ne odstreljevanje iz teh populacij, kjer jih je veliko, ampak tako smo včasih, rečemo tudi del medveda se preseli nekam drugam, v notranjost, nekam se ga umakne. To, kar delajo tudi druge države, naprimer Italija in Francija to počne redno. Mogoče tudi o tem, kar vsi skačajo, kontracepcija, pa kastracija, pa sterilizacija. To delamo na
mačkah in na psih pa se je ukazalo zelo učinkovito. Lansko leto so izvedli to na enemu medvedu tudi v Italiji, ker je bil bolj dominanten medved, ne, in je veliko bilo razmnoževanja, so izvedli na njemu in on še vedno živi normalno življenje. Vzdržuje svoj habitat, se pravi, drugi medvedi se ne naseljujejo, on se enostavno samo ne razmnožuje, ne more delati mladičkov. Tako da to, kar se mi pa zdi še pa ful pomembno, najbolj pomembno od vsega je pa transparentno vključevanje javnosti v celoten ta proces, ko se odločajo o temu in v odločanje. Mi vedno slišimo na koncu nekaj, kar mene že zelo boli. To, da ja, mi vas razumemo, vse vas razumemo, ampak vi niste deležniki in na koncu mora vse nekdo odločiti. In na koncu se vedno odloči v odstrel pa v slabo za živali. Torej, vključevanje javnosti in upoštevanje javnosti kot deležnikov v to noter, ker je medved naša skupna dediščina in je naša naravna vrednota. Ne samo lovcev, rejcev, ne vem, ljudi, ki živijo na podeželju. Mogoče tukaj sam dodam še na hitro, da je bila zdaj na ravni Evropske unije izvedena anketa na 50.000 primerkih. To so ljudje s podeželja, samo ljudje s podeželja, ki živijo na takih območjih, ki se pojavljajo ali pa živijo zveri. 12% jih je samo zato, da se nadaljuje takšna praksa z odstreli pa z lovom, medtem ko vsi ostali so pa strogo proti takšnim praksam in takšnim načinom upravljanja z živimi, pač prosto živečimi vrstami. Tako da nam že to kaže, res da ni bila izvedena v Sloveniji, ampak je pa, če gledamo, je bila izvedena na Švedski, ki imajo probleme z volkovi, pa Danski in podobno, ne na Finskem. 50.000 ljudi, pa 12 od tega je samo za nadaljevanje prokso, mislim, da nam je vse jasno. Ja. Ne vem, kaj najlepša hvala. Hvala, ker si vzela čas. Jaz vem, da potuješ po celem svetu, da te kot strokovnjakinjo vabijo vse povsod, tako da res mi je čas, da si danes bila moja. Hvala, Tina, za povabilo, mi je bilo zelo veselje. Mislim, da moramo o tem res čim več govoriti in ja, predstaviti zdaj to na naše nacionalno tlo, ker o tem zelo veliko govorimo na evropski pa mednarodni ravni. Tako da zdaj pa se res za tem ukvarjati in rešiti ta problem v dobrobit živali in človeka, seveda. Jaz mislim, da obedve verjamemo v Slovenijo. Najlepša hvala, Nevenka. Hvala vam, da ste nas spremljali, se vidimo naslednjič in obljubim, da bo zanimiva tema.